Začeli bomo z to sprednjo vrsto, z najmanjšim članom predne vrste, to je Mavi 28 generacije 3. Bistvena razlika z predhodnikom, kdo že na to igra, nekaj jih poznam tukaj, je v tem, konfiguracija basa ni več dve osmici, ampak je dvanajstka. Srednji in visoki toni pokrivajo 12 3,5 palčnih zvočnikov so srednji tonci ter dva colska drivera. Bistvene novitete so še kardioidna karakteristika, to se pravi pod 400 Hz za zvočnikom ne slišiš praktično skoraj nič. To lahko na koncu, ko bomo končali, če koga zanima, tudi gre tole poslušati. Bluetooth 5.0 ter številne nove inovacije, ki poskrbijo za to, da je zvok čist definiran in posebej pri Mavi sistemih je zelo dober kot pokrivanja, 120 stopinj horizontalnega kota pokrivanja, to se pravi, z dvema zvočnikoma skoraj v vsakem prostoru narediš vse. Primerjen za manjše zasedbe, duet, trio, pa tudi za redni band, za manjši klubski špil. Naši glasbeniki bojo najprej zaigrali par različnih zvrsti na Mavi 28, pa dajmo poslušati. Tell me, when will you be mine? Tell me, quando. We can share a love divine. Oh, my love, please tell me when. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way. Joy beyond compare. I can't wait a moment more. Tell me quando. Say it's me that you adore. Oh my love, please tell me when. Oh my love, please tell me when. Oh my love, please tell me when.